Dneve odprtih vrat, ki so potekali od četrtka do sobote, so pripravili, ker so želeli strankam predstaviti ponudbo drevesnice. Asortima smo povečali, sadno drevje standardno, še malo več. Okrasne rastline imamo, zelo veliko oblikovanih rastlin, nekaj novosti, kot so nandine, domestike, zelo prodajni. Tole so vam nebeški bambusi, zim zelena rastlina, pa še marsikaj drugega se najde. Dneve odprtih vrat so izkoristili tudi za predstavitev razširjene ponudbe. Zaradi večjega popraševanja smo drevesnico razširili tudi na stran preko ceste, tako da tam imamo večje drevesa, bore. V brežiški drevesnici so ob tej priložnosti k sodelovanju povabili agronoma, ki je obiskovalcem nudil strokovno svetovanje. Tudi sami zaposleni se trudimo, se izobražujemo in po najboljših močeh svetujemo obiskovalcem in našim strankam. Ker pa je zgodnja pomlad čas za sajenje sadnega drevja, okrasnih dreves in grmovnic, je bilo tudi tokrat veliko povpraševanja po teh rastlinah. Kot vsako novo sezono pa tudi tokrat prinaša kar nekaj zanimivih smernic. Ljudje namesto za živo mejo namesto cipres sadijo lovorikovce, fotinje, to so zim zelene rastline, na žalost ciprese propadajo, škodljivec jih napada. Mogoče to v rastu, drugače pa od oblikovanih do trave se sadijo. Tudi povpraševanje po trajnicah je letos nekoliko večje, še dodaja Zvonka Lovenjak.